za javno predstavitev mnenja o trgovinskem sporazumu za proizvodnjo programa. Posebej pozdravljam še predstavnika komisije, ki bo predstavil sporazum s strani pogajalca v imenu Evropske unije in slovenske poslanske države. Jaz bom danes resnično kratek. Vlada je na včerajšnji redni seji sicer poskočila razno in neformalno sprejela jasno odločitev, da se vsi postopki ratifikacije tega sporazuma zamrznejo in da sam minister za gospodarstvo preprosto v tem zvezi ne stoji nič več. Dejstvo je, kakorkoli zadevo poskušamo vračati, gre za vrsto nesporazumov in sporazum bi predvsem mogel razreševati te nesporazume. In na osnovi tega seveda odločitev takšno, kot sem povedal, seveda nekako ministr za gospodarstvo zanima in seveda posledice, ki bi jih naj ta sporazum reševal za slovensko in evropsko gospodarstvo. Je pa res, da tu seveda trčita dva problema, na eni strani gospodarstva, na drugi strani človekove pravice in bo je potrebno najti ustrezno sorazmerje